Tako kot azijsko visokogorje zahteva izkušene alpiniste, tudi Kostanjeviška Himalaja terja dobro izurjene raziskovalce podzemnega sveta. Z našo kamero smo se jim pridružili na eni izmed delovnih akcij. Mi smo logistična ekipa, ki smo zunaj. Trenutno so v jami naši člani, štirje jamarji, ki delajo v jami. Med cilji tokratne akcije sta bila napeljava kabla za neposredno telefonsko povezavo in postavitev bivaka, namenjenega počitku, ogrevanju in okrepčilu. Da so tokrat v Himalajo sploh prišli, so morali znova najprej očistiti plazovit vhod. Sledil je spust 60 metrov globoko, na kar se jama bolj ali manj zravna. Zaenkrat je viden ga več kot kilometer jame, torej več kot 1100 metrov. Ker 1100 metrov je dolga 100. jama v Sloveniji po dolžini in naša je daljša. Torej smo med 100 najdaljših v državi. V času priprave malice so se ekipi na površju javili jamarji. Baza na sprejemu. Smo v direktnem prenosu za vaš kanal. Javljamo se tukaj, kjer delamo bivak. Zdaj smo nekako skopali z rokami kar nekaj blata, recimo 400 kil. Ravnino smo nekako dobili. Bivak so sicer kasneje postavili na drugem, primernejšem mestu. Po skoraj 10 urah je na površje prišel prvi jamar. Kakšna je jama? Čudovita, lepa? Oboje. Čudovita in lepa, hkrati je pa tudi umazana, pa blatna, pa mokra. Tako da primerna za ta prave jamarje. Da so krasni podzemni svet, v katerega je do sedaj stopilo le 8 ljudi, poimenovali po najditelju, je izjemna čast. Veliko me sprašuje, ja, zdaj si pa Himalaja, pa si znan. Pa nisem jaz tak, nisem rad izpostavljen temu. Pa dobro, mi je pa fajno. Kaj je zraven mene, to je 40 metrov od moje hiše. Zaenkrat so v Himalaji naredili že krepko več kot 2000 meritev. Želja in cilj Kostanjeviških jamarjev namreč je, da bi jamo v celoti raziskali z lastnimi močmi. Verjetno ne bodo leta, ampak bodo desetletja, da bomo lahko rekli, da je kakor tok raziskana. Leto smo videli en začetek, mogoče samo 10%, noben ne ve, kakšne razsežnosti so spodaj pod Gorjanci. Verjamemo, da je mogoče daljše tudi od 5 kilometrov. Z odkritjem Himalaje se bodo Kostanjeviški jamarji potegovali tudi za prestižno Putikovo nagrado za najboljši jamarski raziskovalni dosežek preteklega leta.